Se strinjam. Sicer pa takole lepo opravljena je na oder prišla z mano zato, ker bo predstavila folklorno skupino. Torej, Dravca je rekla, sem jo morala še enkrat vprašati zato, da bom prav rekla. Veste, ker na Koroškem pa vse malo drugače govorijo, kot tukaj v Ljubljani. Ne, zdaj zelo grdo govorim, ne govorim tako lepo knjižno pravilno, kot bi se spodobilo sicer. Ampak, ker smo danes sproščeni in bolj po domače, smo temu prilagodili tudi ta kontakt med vami in nami tule na odru, zato da nismo preveč oddaljeni. Torej, gospa Lena, povejva torej o vaši folklorni skupini besedo ali dve. Torej, danes je del članov tukaj, kaj ne? Ja, dober dan vsem skup. A bomo se pravhali, jaz bi se z vami pravhala. Na Koroškem se ne pogovarjamo, ampak se pravhamo. In če lahko govorim kaj kar o našem, bom rekla, mi na Koroškem smo zelo fajni ljudi, v redu ljudi smo gora, prite nas pogledat. Folklorna skupina Dravca pa deluje že 9. leto. Živimo v okolici Dravograda, Dravograd kot Dravca. In plešemo predvsem koroške in štajerske plese. Nekaj iz avstrijskega koroškega, nekaj pa čisto našega domačega koroškega. Torej, tudi vaša oprava, torej vaše narodne noše so zelo zanimive, ampak o tem bova kaj več rekli v nadaljevanju. Nas pa zdaj pravzaprav najbolj zanima, kakšne plese nam boste zdaj le predstavili. Zdaj bo splet koroških, poimenovali smo ga Metuljček. Mislim, da boste kar zadovoljni. Poglejte, boste videli. Dobro, izvolite Lena, vi se kar pripravite, ker jaz mislim, da zdaj naš Joško že prihaja na oder, ker on pa...